Vesela sem, da smo se v teh zadnjih dneh v pogajanjih uspeli uskladiti in najti skupni imenovalec za dobro ljudi in države. Konec je grožen izseljevanj in žalitev. Jaz obljubljam, da se začenja obdobje sodelovanja, dogovarjanja in iskanja pozitivnih rešitev za državo in ljudi. Slovenijo je pomembno, da dobi novo vlado, ki uživa večino, uživa podporo tudi ljudi in upajmo, da bo uspela Slovenijo obrniti na bolje, da bo šlo za velik zaslug od tega, kar je delala prejšnja vlada. Pripričan sem, da bo v tej novi vladi uspelo. Prejšnja kriza je končana, prišel je čas, da zavihamo rokave in da začnemo delati tisto, za kar smo v politiki plačani. Štiri koalicijske stranke, med nami je kar nekaj vsebinskih programskih razlik, vendar smo pokazali, da smo sposobni sklepati kompromise, se dogovarjati in smo v tem pogajalskem procesu postavili medsebojno zaupanje. Zaupanje pa je tisto, kar v Sloveniji ta trenutek najbolj potrebujemo. Danes je Slovenija ni več v politični krizi, smo pa še vedno v hudi finančni in gospodarski krizi. Jaz sem prepričan, da bomo oblikovali zadosti močno vlado, ki bo kos s tem izzivom. Potrebno bo sprejeti še naprej nepopularne ukrepe, vendar če želimo, da bomo šli iz te krize, potrebujemo močno vlado.